Kako je potekal vrh gospa Sluga? Je bilo mirno? Kaj ste sklenili? Mi smo se danes pogovarjali predvsem o tretjem paketu COVID, o njihovih vsebinah, o ukrepih. V SMC smo veseli, da je v bistvu velik poudarek ravno na ukrepih čakanja na delo. Ravno na ukrepih čakanja na delo in na reševanju turizma in gostinstva, to, kar smo seveda pričakovali. Vključeni so, kot verjetno veste, vaučeri za turistične nastanitve. Te zadeve bodo še nekoliko usklajene, kot smo tudi danes se zelo vsebinsko o teh stvarih pogovarjali, tako da še pričakujemo nekaj popravkov, sicer pa smo s tem zadovoljni. Gospa Sluga, za vami samo dva poslanca stojita, kaj to pomeni? To pomeni, da so ostali v državnem zboru. Še vedno nas je 8. Lahko se vsako jutro slišimo, pa preverimo. Kaj ste te odnosi v koaliciji? Rekli kaj? Ste te odprli to vprašanje? Mi smo danes izpostavili predvsem to zavezo, ki sem jo jaz vam že včeraj sporočila. Torej, da ostajamo trden člen koalicije, da želimo iti vsebinsko naprej in to je tudi to, kar smo danes povedali. A je kdo izmed koalicijskih partnerjev mogoče podal na mizo kakšen predlog, da se odpre debata glede tako imenovane nove politične realnosti, glede na to, da se je razmerje sil v koaliciji poslansko nekoliko spremenilo? Malo hudomožno pristavim, tudi predsednik vlade je rekel, da bi bilo dobro, da bi ga kdo o tem kaj obvestil. O čem? O tem. O novi politični realnosti. Tako. Glede nove politične realnosti. Ali je gospod Počivalšek... Torej, sporočilo je bilo, da se nihče še o tem ni nič pogovarjal. Ali je gospod Počivalšek kaj povedal o svoji politični realnosti? Kot sem rekla še enkrat, glede koalicije smo izpostavili zavezo, o kateri sem govorila že včeraj. Vse ostalo, vsi pogovori ostali so se nanašali izključno na tretji paket protikoronskih ukrepov. Je bil prisoten. Pogovarjali smo se o tretjem paketu. A že kaj gospoda Šarca pogrešate? Ga nisem prej, pa ga tudi zdaj ne. Hvala. Hvala. Povejte. Govori se namreč, ne namiguje tudi, kot je bilo iz tvita Počivalškovega dojeti, se torej vrača v državni zbor. Tem, kar koli znotri stranke, če ne na koaliciji, že reče. Moj odgovor je lahko samo takšen, kot je bil včerajšnji. Mi smo se pogovarjali o tem, da se minister Počivalšek intenzivno pripravlja na interpelacijo, kjer že težko pričakuje, da bo dal vse odgovore, vse argumente in vse dokaze na mizo, tako kot si jih tudi sam želi dati, da se končno nehamo pogovarjati na podlagi nekih insinuacij. To se pravi, do interpelacije ga v parlamentu zagotovo ne. To je vaša izjava. Ja, to sem razumela iz vaše izjave. Lep dan, nasedenje. Adio. Ja, koalicija je trdna, en poslanec gor ali dol, ne igra posebne vloge, važno je, da imamo vsi enake cilje, ki so pred nami, tako v teh dneh, ko nekako zaključujemo te protikoronske ukrepe. Smo pa danes kar nekaj besed in minut namenili tudi nadaljnemu delu koalicije, kajti do 15. julija, do tako imenovanih parlamentarnih počitnic je še kar nekaj tednov in jih je treba izkoristiti za tiste ukrepe, ki jih ljudje pričakujejo, ki ne nazadnje smo jih določeni poslanci tudi obljubili v tistih časih, ko smo bili v opoziciji. Kaj pa bodo prioritete zdaj v naslednjih tednih ali pa mesecih vlade koalicije? Ja, ključni so dve prioriteti. En je ta tako imenovani demografski sklad in pa drugi del, ki bo šel preko posameznih zakonov in pa enega najbolj sistemskega zakona, to pa je debirokratizacija na različnih segmentih, od okolja, gospodarstva, financ, področja kmetijstva, skratka, v teh letih se je nabralo preveč teh birokratskih ovir, da bi jih lahko rešili samo z enim zakonom, verjamem pa, da bomo tako poslanci koalicije, kot tudi določeni uradniki, ki imajo željo delovati bolj proaktivno, naredili vse, da v določenih mesecih oziroma vsaj v tem mandatu naredimo prve okvire, ne nazadnje pa del to tudi naše koalicijske pogodbe, da čim manj birokratskih ovir pomeni čim lažje življenje
naših državljanov in pa državljank. So pri demografskem skladu ali pa kakorkoli že nastavki narejeni, glede na to, da je Desus nekako jasno postavil ločnico oziroma ultimat do sredine junija. Je bilo to danes že kaj kakorkoli nastavljeno? Ja, v bistvu vsebina zakona je že kar nekaj časa se valja po različnih predalih in mi pričakujemo, da bi na junijski seji imeli tako imenovano prvo obravnavo tega zakona. Pilijo se še zadnje podrobnosti, tako da morda celo pred poletjem ne samo, da dobimo zakon v parlament, ampak ga morda celo sprejmemo po redni proceduri. Se pravi, menite, da ta zahteva Desusa ne bi smela biti vprašljiva oziroma izpolnitev te zahteve? Ne, to je tudi del koalicijske pogodbe, tako da mislimo, da je to zelo realna zahteva. Ne nazadnje je že kar nekaj časa, kot rečeno, se že vali tudi poslanska skupina SDS, je že v preteklosti spraševala prejšnje vlade, kdaj bo ta zakon sprejet in sedaj na nas, da ta zakon čim bolj življenjski naredimo in ga sprejmemo v državnem zboru. Debata morda odprta glede na nova razmerja sil v koaliciji, 8 poslancev SMC, ne, tega se nismo dotikali. Kaj pa menjava, rekonstrukcija? Ne, to beremo bolj iz medijskih objav, kot pa karkoli resnega. Na sestanku tako vodi poslanske skupine oziroma nas namestnikov, kot tudi predsednikov strank, o tem ni bilo razprave. Vam je gospod Janša v stranki kaj omenil to možnost? Ne. Ne. Vsi beremo to, kar v medijih pišete, zaenkrat se ne načrtuje, ne tako strani predsednika Janše, kot tudi strani koalicijskih predsednikov in pa vodi poslanskih skupin, da bi se šlo v kakšnokoli reorganizacijo vlade. Torej, tudi minister Gantar ostaja trdno na vrhu ministra za zdravje. Vsi upamo to. In minister Počivalšek tudi. Upamo, verjamemo v uspešni zagovor interpelacij in potem nadaljne delo. Aha, še rebalans proračuna, ste že začeli pripravo oziroma kako daleč ste? Nastavki so pripravljeni, težko pa bi govorili o nekem resnem pogovoru, kaj vse bodo prioritete v tem rebalansu proračuna, kajti dogovor je, da najprej speljamo skozi parlamentarno proceduro ta tretji paket protikoronskega ukrepa in potem gremo z resno razpravo o rebalansu. Se lahko tam, ne vem, kaj zaplete, glede na to, da vemo, da tudi če so običajni časi, so priprave proračunov vedno nekaj, kar je recimo ja, na tak napor vedno so za želje, tako kot poslanskih skupin koalicije, verjetno tudi opozicije, posameznih segmentov naše družbe, ki imajo posamezna pričakovanja, tako da bo verjetno zelo široka razprava, potem pa bomo videli, kaj tudi finance omogočajo, da lahko izpeljemo z rebalansom proračuna. Glede na težke čase, ki morda prihajajo tudi v luči rebalansa, tudi v luči ekonomske krize, v jeseni menite, da bo dovolj trdna ta aktualna koalicija, da bo dovolj močna za vse te izzive, ki bodo pred nami? Jaz mislim, če smo sedaj dovolj trdni, da ne bi smelo jeseni biti kakšnih korenitih sprememb na slabše, kot rečeno, en poslanec gor ali dol, en zatik pri morda kakšnem vprašanju in nečem navadnega, tako kot vsaka koalicija, tudi ta koalicija večjih strank in seveda so različne težnje, različne vsebine, ampak mislim, da jih bomo za dogovori, kot je tudi tale današnji sestanek, za zaprtimi vrati usklajeno pospeševali vse tiste rešitve, ki so pred nami. Se pravi tudi kakšnih načrtovanj, kakšnih predčasnih volitev in špekulacij na to temo v vaših stranki ni? Ne. Lahko prosim, tam še za tale komentar pojavljajo, seveda, kot ste vi rekli, ne, beremo v medijih, tudi to, ne, da naj bi opozicija pripravljala oziroma raziskovala možnosti glede tehnične vlade, kaj pravite? Ja, to so njihove želje, ki za nas niso sprejemljive. Še to, gospod Lisec, kolegica me prosi iz redakcije, če jaz lahko vprašam, v minulih dneh, če se ne motim, nedelja, ponedeljek, naj bi Štajerska varda obkolila policijsko postajo Slovenska Bistrica in zahtevala od njih neka pojasnila. Kako to komentirate, se vam za takšno ravnanje Štajerske varde primerno? Moram priznati, da včeraj sem samo iz medijev prebral, kaj se je dogajalo, tako da težko konkretno komentiram, kaj točno se je dogajalo. Jaz upam, da boste novinari vprašali vse tiste, ki so bili tam, kaj se je dejansko dogajalo, tako predstavnike tako imenovane varde, kot tudi predstavniki policije, da bodo oni povedali, kakšna zgodba se je na terenu dogajala, ker mi iz svojih domov težko komentiramo nekaj, kar nismo bili zdravo. Mislim, tudi nepošteno, da najprej oni dajo svoje konkretne izjave, potem pa bomo videli, kakšne bodo posamezna dejanja ali politika ali pa kogarkoli drugega. Hvala. Hvala. Hvala.
gospod Horvat, lahko? Prvi gospod Horvat, kratko, očitno koalicija nekako, vsaj tako je razumeti po prvih izjavah, je strnila nekako svoje vrste. Protikoronski paket bo očitno dobil zadostno podporo tudi v poslanskih vrstah koalicije. Kako ocenjujete? Je koalicija konsolidirana? Gospod Horvat, se prepričujem, lahko sem mečkam bližji mikrofonem? Okay. Ja, koalicija je konsolidirana, to je seveda vedno dobra novica za državo, za državljanke in državljane. Protikoronski paket številka 3 želimo uveljaviti s 1. junijem, ima podporo celotne koalicije. Zdaj ta dva prestopa dveh poslancev sta res prestopa na teoretični ravni, torej koalicija teoretično beleži minus 2, dejansko pa praktično ni nobenih sprememb. Odločeni smo, da delamo naprej. Dobili smo prejšnji ponedeljek na podobnem srečanju na nek način nalogo koalicijske stranke, da na organi stranke preverimo, proučimo, ali gremo naprej v tej sestavi, ali gremo na volitve. Odločitev je enotna, gremo naprej. Bo NSI zahtevala, glede na to, da zdaj razmerje med vami in SMC-ju, število poslancev se je zmanjšalo, boste zahtevali tudi kakšno kadrovsko mesto zaradi tega še v vaši stranki? Vaš razmislek je na mestu, o tem danes nismo govorili, bo pa to gotovo stvar prihodnosti. Kaj pa bi vzeli? Ne, o tem tudi nismo govorili, tudi v stranki nimamo enotnega stališča. Zdaj je ključno to, da dejansko sprejmemo te ukrepe, ki so izjemno zahtevni, finančno zahtevni, in da čim prej zaženemo gospodarstvo, čim prej zaženemo investicije, ker vemo, da iz dobrega gospodarstva, dobro delujočega gospodarstva lahko tudi učinkovito financiramo socialno državo. Gospod Počivalšek, kakorkoli? Boste po vaši oceni gospod Gantar in gospod Počivalšek ostala ministra, glede na to, da je gospod Lisec pred vami dejal, da upajmo, to je bil njegov odgovor, kako vi ocenjujete? O tem danes nismo rekli niti besede o gospodu Gantorju in ravno tako ne o gospodu Počevalšku, razen to, da ga na interpelaciji podpremo. Ja, tudi naše pričakovanja so takšna, da ta formata zasedba vlade deluje naprej. Sam predsednik vlade je tudi povedal, da bi bilo dobro, da o rekonstrukciji tudi njemu kdo kaj pove. O česa pa je odvisno? Od dogajanja v strankah, menite? Jaz zelo nerad komentiram dogajanje v posamezni stranki, tudi če je koalicijska. Zaenkrat jaz osebno in mi v Novi Sloveniji ne vidimo razloga, zakaj bi morala eden ali drugi oditi. Ampak glede na nova razmerja, sami ste potrdili kolegici, morda zdaj še ni čas, v prihodnjih pa boste verjetno odprli to debato, ker vendarle niste zdaj ena manjših strank, ampak ste skoraj približno tam SMC-jem glede na število poslancev in verjetno ni ravno najbolj fair, da imate samo 3 resorje, oni pa skupaj s predsednikom državnega zbora 5. Natančno tako, zasledovali bomo tu na nek način načelo pravičnosti. Hvala lepa, lep dan. Gospod Jurša, še vi, prosim. Torej, gospod Jurša, ali Tomaž Gantar tudi po jutrišnjem dnevu marsikdo ga je napovedal kot dan D za prihodnost Tomaža Gantarja na mesto zdravstvenega ministra, ostaja minister. Po današnjem sestanku, kako ocenjujete zadevo? Jaz mislim, da je to v zadnjih 7 dneh najpogostejše vprašanje, ki ga postavljate predstavniki medijev in pravi, da postavljate. Jaz pa vam moram eno te isto odgovoriti, da gospod Gantar še naprej ostane minister za zdravje te vlade. A ste danes kaj govorili o ministru za demografska vprašanja? Ne, nismo o tem govorili, smo pa govorili o tem, da bo zdaj vlada stopila dejansko korak naprej, da bo delala dejansko tako, kot so vse vlade do sedaj delale, se pravi, ne bodo izredni dogodki in da bodo v prvi fazi se predvsem tudi obravnavale vprašanja vezane za demografijo. Kako daleč ste usklajeni z SDS-om glede demografskega sklada? Njihov predlog je bil, da se prenese vse državno premoženje. Vi ste že izdelali svojo različico. Tukaj se recimo vsem, da lahko zaplete v odnosih v koaliciji. Je srednja pot mogoča? Poglejte, o tem danes nismo govorili, to je operativna zadeva. To je zadeva glede samega usklajevanja. Ja, imamo nekako različna mnenja. Lahko pa se na določene točki tudi uskladimo. Tu so še tudi drugi koalicijski partneri, tudi SMC ima drugačne poglede kot pa naprimer naša stranka, naša poslanska skupina,
ampak ko bo prišlo do tega usklajevanja, potem treba dejansko na nek način strniti vrste in določene stvari, ki so koristne za državljane in državljanke Republike Slovenije, tudi sprejeti. Neobhodno potrebno je, pa da v prvi fazi sprejmemo tudi demografski sklad. To je sklad, ki dejansko rešuje problematiko čez 15-20 let, takratne upokojence. Kandidata za urad za demografijo že imate v stranki? Postopki kadrovanja tečejo, ampak konkretno pa dokončnih imen pa še nimamo. Bo to vaš podpredsednik stranke? Verjetno je tudi podpredsednik stranke, eden izmed možnih kandidatov, ne bom pa rekel, da on bo. Gospod Jurša, smem še vas vprašati, kolegica sprašuje namreč, kaj menite o tem, da je Štajerska varda v minulih dneh obkolila policijsko postajo Slovenska Bistrica, menda zato, ker naj bi policisti preiskovali enega njihovega vardista, se vam zdi to ok, sprejemljivo ali obsojate takšna ravnanja Štajerske varde? Naša stališča na tem področju so bila čisto jasna in tudi tokrat niso spremenjena. Mi imamo zavarovanje dejansko organe, ki so uradno imenovani oziroma so ustanovljeni v Republiki Slovenije in takšno stališče imamo tudi do tega vprašanja danes in takšno stališče bomo imeli tudi jutri. Samo še kratko, kakšen občutek ste dobili vzdušje v koaliciji danes? Če sem čisto iskren, nič ni bilo posebnega, bilo je ustaljeno. Celo sem zapazil, da se predsednik vlade na sestanku večkrat zasmejal kot pa običajno. Gospod Jurša, samo še to glede ministra Počivalška, ste kaj rekli, kakšni so zdaj ti načrti, govorili se naj bi se vrnil v poslanske klopi? Ja, to je vprašanje, ki bi ga morali zastaviti gospodu Počivalšku. On to najbolj natančno ve. Jaz zelo težko predvidevam, a se bo on vrnil ali se ne bo vrnil, nekako do tega vprašanja on sam malo skrivnosten, tudi njihova poslanska skupina oziroma posamezniki iz poslanske skupine ne želijo o tem komentirati, obstaja pa tudi verjetno ta možnost, da gospod Počivalšek preživi dejansko interpelacijo in da se potem pač odloči. On je uradno izvoljeni poslanec in poslanska klop je vedno odprta do konca mandata. Sam, ali ne bi bila to nezadovanje za predsednika stranke, ne nazadnje, tudi gospod Janša želi, da so predsedniki strank v vladi? To je res, predsednik vlade si to želi, nazadovanje, veste, kako kdo to jemlje, ne? Če si ti poslanec, moraš najprej biti izvoljen od ljudstva, ne? Vlado pa imenuje to ti predstavniki ljudstva. Jaz si ne predstavljam, da sem jaz manj vreden od enega ministra. Pa ne podvigujem sam sebe, ampak gledam pač skozi prizmo tega, kar sem malo prej omenil. Koga bi pa potem lahko videli oziroma koga vi vidite, da bi prevzel potem gospodarski resor, če se to zgodi? Kandidatov v Sloveniji je ogromno. Vprašanje pa je, kdo je pripravljen se spopadati s temi problemi, ki jih ima dejansko ministrstvo oziroma funkcija ministra. Hvala. Hvala vam.